Nari na na na, na da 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 la la la, nari na da da la lam da, narim da dam da. La li la la yo, la li la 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 la li la la yo, salwa, la li la la li la la yo, senza tava salwa, la li la la yo, la li la la li la la. للي ستطاف Triletta bela yalua, triletta bela ona yalua. La lilla la yo, la lilla la yo, la lilla triletta bela yo, la lilla la yo, la lilla la yo, la lilla la ця брайла, то штартна ця брайла. Штартна ця брайла, то штартна ця брайла. Lep dober večer, spoštovano občinstvo. Hvala pevki in glasbeni pedagoginji Mateji Ficko, poustvarjalki ljudskega glasbenega izročila in glasbeni pedagoginji. Še 3 skladbe nas čakajo, tale je bila iz Rezije, čakajo nas še skladbe z Koroške, z Porabja in iz Istre. In dober večer seveda zvezdi večera, Ireni Cerar. Dober večer. Lep dober večer, literarni komparativistki, dolgoletni urednici otroške revije National Geographic Junior, pripovedovalki ljudskih pravljic, ki je tudi sama izumila izviren način pripovedovanja pravljic v naravi. Seveda je Irena tudi avtorica priljubljenih vodičev, družinskih, izletniških vodnikov. Vsi imajo v naslovu pravljičnost in tako ima seveda tudi njena nova knjiga, novi vodič, družinski vodič, Pravljične poti brez meja. Medtem pa, ko
mogoče bi tejle knjigi lahko rekli okruškom tudi spremljevalna knjiga pravzaprav, ne? Pravzaprav so se odkrušili od ta velike skale. So se odkrušili, kaj ne? Mislim, da ne potrebuje pravljičnosti v naslovu, ker že te šiške, saj so šiške. So šiške. Nazadnje sem jih videla tam nekih 40 let nazaj, ne? Šiške pa tisti mah in vse to je že pravljičnost te knjige in naslovnice. Skratka, Irena počne to, kar je zame absolutno sanjsko delo, kar bi rada delala, če bi si še enkrat izmišljala, kaj bi v življenju počela. Še to bi rekla, tikali se bova, naj vas prosim, to ne moti, to se zelo redko pravzaprav odločimo za kaj takega, ampak res se poznava več kot četrt stoletja. Skupaj sva študirali, ampak študirali sva, ne vem, torej literarno zgodovino, naturalizem, realizem, antično dramo, ne vem, antične epe in tako naprej. Si ti že takrat vedela, kaj boš delala v življenju? Pa si to dobro skrivala pred vsemi nami? Ne, sploh nisem vedela, kaj bom delala v življenju. To me je kar kasneje našlo. Te je našlo ali si morala to pot nekoliko poiskati tudi sama? Ne? Sej čisto tako najdejo stvari ne povsem. Ne? Kako se je začelo? Mislim, ta tvoja totalna angažiranost v svet pravljic in odkrivanja novih svetov? V bistvu me pa ni tako pozno našlo. Če zdaj pomislim, da sem diplomirala iz gorskih pravljic in pripovedk, me je ujelo prav na koncu študija. Nekako sem razmišljala, kako bi združila dve veliki ljubezni. Ena je bila pač potepanje, potikanje, raziskovanje novih neznanih krajev. In druga zgodbe, kakršnekoli zgodbe, pač dobre zgodbe, ljudske zgodbe, zanimive zgodbe. In te zgodbe različnih pokrajin, različnih prostorov se je to nekako pri meni spojilo v to, čemur danes rečem pravljične poti. No, pravljične poti, torej brez meja. Ne vem, če kaj takega pravzaprav že obstaja v slovenski literaturi, kakršnikoli, mislim, da ne. Sem pogledala Kobis, nisem našla nič podobnega, nekaj, ne. Zdaj ne vem, kako je vsemi vami, mene je vedno motilo, da nimamo v bistvu v osrednji Sloveniji predvsem narejenih nekih takih, ne vem, 6 pasovnic do vseh teh kulturnih prostorov, mentalnih 6 pasovnic vsaj, ne, če že drugih ni. Ti si zelo pogumno prestopila to mejo in se podala pravzaprav v nek svet, ki je vendarle za nas relativno neznan. Kako bi šel ta stik torej z zamejstvom? Vem, da zamejci to ne radi slišijo, ne, to zamejstvo, ampak vendar, kako se ti je to zgodilo? To ni bilo pogumno, to je bilo zelo naivno. Jaz sem naredila 3 knjige na podoben način in raziskala, ne vem, naravno dediščino, kulturno dediščino, en manjši kraj, Kamnik z okolico. Potem sem pa pogosto hodila pač dopustovati na Nadižo in na Livek in sem tam gledala dol z Matajurja pa z Kolovrata vse tiste neke dolinice, ki so mi bile popolnoma neznane. In tam je bila prva misel, a to je Beneška Slovenija, jaz pa to nič ne poznam. In se mi je zdelo to tako nesprejemljivo in me je seveda zamikalo. Ne. Tako da to misel, da bi prestopila meje, da bi začela raziskovati ta zamejski prostor, je kar dolgo tlela v meni. Jaz sem slutila, da bo to ena takšna zapletena naloga, ampak se mi je zdelo, da me čaka tako veliko enih presenečenj in neznanih, zanimivih reči. Poznala sem zverinice iz Rezije. In se mi je zdelo, kot vsi mi, seveda, da bi bilo morda zanimivo iti pogledati to stvarno dolino, ne? Da to ni samo nek mitološki pravljični kraj, ampak je to čisto prava, pravcata dolina, Alpska dolina in to se mi je zdelo strašno zanimivo. Tako da me je to mikalo, da me je vleklo, pa sem cincala, pa razmišljala, ampak potem na srečo sem se prekucnila čez vse te dvome in tako je nastala ta knjiga. Morda samo še tole. Torej, v prejšnjem, recimo, takrat, ko smo mi dve hodili v šolo, ne vem, nismo kaj dosti govorili pravzaprav o zamejstvu. Mislim, dobro, tiste neke osnovne Gosposvetsko polje, pa zibelka slovenstva in tako naprej, ne. Potem spet se mi zdi, da to, recimo, potem, ko je Slovenija vstopila v Evropsko unijo, bi si človek tako normalno mislil, ne, da zdaj bomo pa to objeli, ne vem, in bomo tudi vse te ljudi, naše ljudi, ki živijo čez mejami, da jih bomo tako objeli kot nekaj, kot del pač nekega tega kulturnega prostora.
kar se seveda ni zgodilo. Ne? Kako ti razmišljaš o tem? Zakaj pravzaprav imamo še vedno ta nek klik v glavi, ki nam ti seveda ne? In kot je iz danega razvidno. Ampak vendarle obstaja še vedno tisto za mejo je nekako daleč, pa ni, ne? Ja, jaz moram kar odkrito povedati, da sem bila izredno nevedna. Jaz nisem imela nobenega, ampak čisto nobenega osebnega stika z zamejstvom. Jaz nimam tete iz Gorice, jaz še po kavbojke nisem hodila v Trst. Jaz nimam nobene osebne izkušnje. Prva izkušnja, in to ne preveč prijetna, je bila ravno z fakultete, ko omenjaš, da sva skupaj študirali. Padla sem na nekem izpitu, ker nisem poznala te cone A pa cone B razmejitve po drugi svetovni vojni v Tržaškem zalivu in se mi je zdelo tako neverjetno, kaj me sploh gnavijo s tem, zakaj je to sploh pomembno. Mislim, to je bilo zelo, zelo odmaknjeno od mojega mentalnega sveta. Tako kot si predstavljam, je še za marsikoga drugega. Tako da ne vem, jaz se imam samo temu Kolovratu in Matajurju za zahvaliti, da me je recimo to nekako napeljalo in da se mi je zdelo morda tudi nesprejemljivo, da tako malo poznam ta širši slovenski kulturni prostor. Te nore, čudovite pesmi, ki nam jo je predstavila Mateja, seveda ti nisi slišala prvič, kaj ne? Ne. Jaz sem imela to srečo, da so mi to prepevali domačini v Reziji. Ko si najavila, da boš pela ravno to pesem, sem se seveda takoj spomnila, kako je Sandro Koaljo in kako sta Silvana Paleti nas obiskala, ko smo imeli pripovedovalsko delavnico večdnevno in sta nam pripovedovala zgodbe in sta nam zapela ravno to pesem. In sta se izredno razživela in sta se smejala in sta se izzivala in to je kar trajalo in je ena taka zelo duhovita, zabavna pesem. Dobro, zdaj, če pogledamo tale tvoj vodič, ne, to je ena zelo obsežna knjiga, človek jo pravzaprav bere, pa jo niti nočeš preveč prebrati, ker si želiš, da si pustiš še nekaj za naslednji dan, ne, pa zraven te pete, nenehno srbijo in jo je težko brati po pravici. Ne. Si pa mislim, da to seveda je nastajalo neko zelo dolgo časovno obdobje. Predvsem se mi pa še zdi, da si ogromno časa morala v bistvu prebiti za pisalno mizo, ne, ker zaobjeti vso to znanje. Torej, kako je šel ta proces pri tebi? Najprej pisalna miza ali najprej navdih na terenu? Kako si to kombinirala? Najprej študij, ogromno knjig in branje. Jaz sem morala položiti, glede na to mojo nevednost, najprej neke geografske temelje, prebrati ogromno geografskih priročnikov, turističnih vodnikov, da sem nekako teoretično, da sem dobila občutek za prostor, kupovala sem zemljevide, iskala sem dvojezične zemljevide, ki jih je zelo, zelo težko dobiti, da sem si v glavi ustvarila ta občutek za prostor. Potem sem šla najprej na ogledne ture, kot rečemo planinski vodniki, da sem z avtom prevozila meje, da sem dobila občutek za prostor, kako si zdaj to sledi. Usporedno sem pa seveda že iskala primerne izlete, ker to morajo biti ne kar eni izleti, ampak izleti primerni za družine ali pa za ljudi, ki ne zmorejo veliko hoje. Pomembno mi je, da so raznoliki, da je naravna dediščina, kulturna dediščina, različni cilji, zato da pritegne različne vrste ljudi. Tako da je kar nekaj enih pogojev potrebno izpolniti. Šele potem sem rekla, sem te konkretne predloge, neke kandidate za izlete preverjala na terenu. In potem sem jih šla prehoditi z družino, z otroki in potem smo se odločili, a je to dovolj dobro, a nam je všeč, vzamemo v knjigo ali zavrnemo. Ker se je tudi zgodilo seveda, da marsičesa, kar smo si ogledali, nismo vključili v knjigo. Torej si precej demokratično v bistvu tako izbirala. To bi bilo treba pa družinske člane vprašati. Dobro, ampak tvoji družinski člani so bili torej tvoji soklateži in na njih si že prvič testirala v bistvu, kako grejo stvari naprej, ne, predvidevam. Ja, ta skupina se je širila in krčila, to so bili kakšni družinski prijatelji, še kakšni otroci dodatni, fotografi seveda, mi smo 3 leta fotografirali za to knjigo, uredniki, založniki, njihovi otroci, skratka, ne, to je kar ena
četica ljudi se potem nabere. 7 let, pravlično število, ne? 7 let je nastajala knjiga. Kako si pravzaprav delala stvari, dobro razumem, študij, potem na teren, preverjanje, si se najprej odločila ena meja, rekla si, izhodišče ti je bilo Beneška Slovenija, ne? To si najprej zaobjela. Kako si pa potem, si šla, ne vem, si se prilagajala letnemu času, kdaj je primeren čas za Italijo, kdaj je primeren čas za, ne vem, Porabje, kako je to potekalo? Jaz sem zelo urejena gospa, sem šla sistematično. Začela sem... Včasih nisi bila, ne, upravičujem se, ni res. Opa. Hecam se. Začela sem na italijanski meji in sem šla potem kar sistematično Italijo. Ko smo končali z Italijo, smo šli na Koroško, zato ker se rada poglobim v eno stvar, si želim delati eno stvar, mi je težko delati več stvari hkrati, tako da sem ugotovila, da to bo treba sistematično. In potem smo Koroško, kar nekaj časa smo si vzeli za Koroško, ker nas je pač izjemno presenetila, ker je zelo raznolika, zelo lepa, zelo zanimiva. Potem smo nadaljevali Štajersko, Porabje in po Hrvaški navzdol in zaključili ponovno v bližini Trsta. Torej morje. Zdaj, ko si omenila Koroško, ne, res pravlično deželo, pa mogoče predlagam, da imamo zdaj še en glasbeni vložek, ne, pa bi tisto, kako sem grdo rekla, ne, ker v bistvu to so tudi vrhunci tega današnjega večera, ne. Koroška pesem, nam lahko samo poveš, morda na začetku naslov, morda kako si izbrala to pesem? Ja, ponavadi je naslov kar prva vrstica. Tako... Jaz si ga ne upam prebrati, ker bom kaj narobe rekla, to bi morda boljš, da ti to narediš. Ja, jole sinoče več dava, torej sinoči niti zjutraj. To je ena pesem, meni je všeč, ker gre za eno žensko, ki je, ona reče, nič nisem žebrala, torej včeraj nisem nič molila, ker sem ljubila. Ne? In v bistvu ona se tako nekako samosvoji, jaz jo tako čutim, a ne? In to mi je zelo všeč. Torej malo izstopi iz tega. Tako da ena manj znana pesem je, no? Jaz sem se jo naučila pred kakimi 15 leti in takrat mi je bila zelo všeč, pa je kar ostala z menoj. Super, da jo bomo slišali. Prosim. Jole sinoče več dava nič nisem žebrala, nič nisem žebrala, nič nisem žebrala. Jole sinoče sem ljubila, jole dava sem spala, jole dava sem spala. Jole dolta prvožu, ja ne sječejo prav, ja ne sječejo prav, ja ne sječejo prav. Jole dolta prvonta, jo pomahajo dol, jo pomahajo, mahajo dol. Jole tisti je moj šoci, ki tale sam hrje, ki tale sam hrje, ki tale sam hrje. Pa zaljubljeno gleda, nasmeh se drži, nasmeh se drži. Tako, zdaj bomo morda dobili vtis, da ko se sprehajamo torej, po zamejstvu, da se nam potem kar zgodi in pride tam ena krasna gospa in nam zapoje eno lepo Koroško. Ampak dobro, ti, ko si odkrivala te kraje, se ti je pa to gotovo zgodilo. Si namerno hodila, si iskala tudi te kulturne izzive, ne? Misliš, da so mi kar peli tako ob poti ljudje? Ne, dobro, to je bilo nekoliko prenesenem pomenu. Torej, hodila si tudi na prireditve, pa predvidevam na te, ne vem, razne etnološke, ljudske dogodke in tako. Če je bila priložnost, zagotovo.
in je tudi pri tvojih soklatežih in sopotepuhih je, predvidevam, bilo zanimanje za to vrstno izobraževanje. Ja, recimo, zdaj si me spomnila eno tako izredno priložnost sem imela v Plešcih. To je v Zgornjekolpski dolini, kjer sem prav prisluhnila nekoč domačinom, ki so pripovedovali pravljice. In to je bilo za mene tako, tam govorijo en poseben jezik, ki je narečje, ki je enako na obeh straneh meje in je tudi zavarovano kot nesnovna kulturna dediščina na obeh straneh. Ker so seveda zgodovinsko bili povezani, je bil to isti kulturni prostor. Tako da njih ne zanima, se temu reče, da je to slovensko ali hrvaško, oni pravijo, da pač govorijo po naše. In je bila ena takšna izredna priložnost videti te domačine, starejše možakarje, kako se razgovorijo, ko pripovedujejo zgodbe. In brez, kaj pa vem, to je bilo čisto dovolj. Ena navadna, dobro povedana zgodba je še vedno lahko vznemirila celotno dvorano, jo spravila v smeh in med samimi odraslimi ljudmi. No, taka doživetja, ne, to, ampak to ne pomeni, tako kot tudi ti sama nisi šla samo enkrat v nek določen kraj, ne, si se vračala. Zdaj, predvsem je to razvidno v okruških, ki so seveda literarno delo in tudi bistveno bolj osebno, kot je lahko seveda vodič, ne, ampak kolikokrat si pa morala iti v nek kraj, da si vedela, zdaj pa razumem, zdaj sem pa to osvojila, zdaj imam pa dovolj, lahko pišem o tem. Ja, kakšno izkušnjo nam mogoče povem? To ni bilo načrtovano, ne. Jaz nisem mislila, da sem morala večkrat vračati, ne. Iz tega mojega blaznega neznanja, ne, je prišlo eno takšno zavedanje, da pač vem, da nič ne vem. In sem najprej tipala stvari oddaleč, teoretično, potem šla na teren. Seveda, naslednji korak se je zgodil, kadar sem spoznala domačine. Ko sem spoznala ljudi, ki so me potem peljali naokrog, mi sami pokazali kakšne stezice, mi kaj zapeli, mi povedali kakšno zgodbo, se mi je zdelo, da sem pa začela pronicati tako pod površino, a ne. To so stvari, ki jih ni na internetu. In recimo takrat sem se res počutila tako pripuščeno na nek način. Potem sem se pa včasih res še večkrat vračala, pa mi je bilo tako lepo prvič, pa so rekli, daj se vrni, ker zdaj bomo pa ravno takšen večer, ki se je pripravljal v Plešcih in sem rekla, to moram pa nujno nazaj in sem čez 14 dni se vrnila drugič in potem so me peljali na bližnjo goro in so mi še tam povedali izročila, ki so številna in zelo zanimiva in potem se to kar poglablja in poglablja in poglablja. Tako da na neki točki se mi je pa zdelo, da je pa dovolj. Potem mi je pa še doktor Monika Kropej-Telban, ki je bila ena takšna moja strokovna dobra vila in je že po vseh mojih knjigah nekako mi pomaga, spremlja, drži roko nad mojim delom. Je pa rekla, Irena, zdaj pa dovolj. Zdaj pa treba to knjigo končati. Si zelo natančna, si temeljita, ampak zdaj pa dovolj. Tako da potem me je še hči začela prositi, rekla pa, daj zaključi že to knjigo in tako veš, da je pa res dovolj. Potem pa pride to sedenje, ki si ga prej omenila. Potem pa pride manj romantičen del ustvarjanja, je pa v bistvu samo pisanje od jutra do večera. Tako da to je pa kar dolgo trajalo potem še. Zagotovo leto pa pol. Jaz sem že sproti pisala, ampak potem na koncu sem se res zaprla v delovno sobo in sem samo še pisala. Še kaj je treba najti za nazaj, ne? Dobro, bili smo na Koroškem, zdaj torej glasbeno na Koroškem, tudi uvedli smo jo že, zdaj na Koroškem ogromno izletov si nam tam predlagala. Jaz sem mislila, da nekaj vem o Koroški, dejansko, potem sem pa videla, kaj vse je tam še treba, pravzaprav tudi sama, kaj še moram odkriti, ne?
Mogoče bi bilo dobro, če nam opišeš en tak res zanimiv kraj in predlagam, da opišeš mogoče kar Ostrovico. Ostrovica je res tak izlet, se mi zdi, za vso družino. Torej, če imaš otroke, ki so fascinirani nad gradovi, mislim, starši ravno tako padajo dol, ko to vidijo. Take gradove smo risali v osnovni šoli, ne? Ja, to je tak Disneyevski grad na eni strmi pečini, popolnoma ohranjen, še vedno s prvimi lastniki, kar se meni zdi tako, mislim, z enimi prvih lastnikov se mi zdi, kar je pri nas pač nepredstavljivo in to se mi zdi izredno lepo. Mi smo se tja vračali že, ko je bila hči čisto majhna, ko še nismo delali knjigo, smo bili že prvič tam. In se mi je zdelo, da je to pač ena od stvari, ki je nujna, da jo vključiš v družinski izletniški vodnik. Ta grad je zelo poseben zato, ker ima ohranjena vsa vrata, ki so bila del tega obrambnega sistema in vsa ta vrata, skozi katera se dviguješ in dviguješ in dviguješ in vstopaš, ne, so poslikana, okrašena, nosijo svoje zgodbe, so že vizualna takšna poslastica. In potem, ko prideš pač na vrh, je tak lep atrij, je en tak vrt, je en park, je ena gostilna, je dober sladoled, notri si lahko ogledamo različne razstave in ta grad velja za eno tako neosvojljivo trdnjavo. V bistvu ga zelo veliko Slovencev ne pozna. Mislim, poznam ogromno ljudi, ki še niso bili na Ostrovici. Meni se pa zdi, da ga vsi poznajo. Morda od ljudi, ne vem, s katerimi se ti družiš, dejansko, res, jaz sem bila prav presenečena. Morda še to, zdaj veš, da je gor steklena gondola, ki te pripelje na vrh gradu in se izogneš vsem tem vratom, seveda, če te, ne predstavljam si, da to koga ne bi zanimalo, ne, ampak je, torej. In slovenski skrbnik, seveda, ki ti razloži še marsikaj. No, jaz njega osebno nisem srečala, sem pa izvedela, da je slovenski vodnik in sem ga potem poprosila, če mi prebere, pregleda za mano besedilo, tako da sva bila v stikih in sva imela tudi takšne zelo zanimive telefonske pogovore. Vse ve o Koroški. Kako si izbirala te spremljevalne zgodbe? Recimo pri Ostrovici je zgodba o kaj je bila kraljica, cesarica, Marjeta Krivousta, sem si prav zapomnila. Marjeta Krivousta, ja. Torej, vsi, ki ste že prebrali Irenino knjigo ali pa še ne, praktično ni izleta, da ne bi bilo zraven še neke bajke, legende, pravljice in tako naprej. To si predstavljam, tudi to ti je vzelo ogromno časa, raziskovanja, premisleka o tem, kaj vključiti, kaj bo pritegnilo. Kako si to počela? Ja, to mi je vzelo kar 2 leti, da sem sestavila izlet in zgodbo. Zato, ker nekatera območja so izredno bogata zgodbami. Koroška, ne? Ja, tam je ta problem, da se zakoplješ v te že obstoječe zbirke in v novejše zbirke. Recimo, zelo si pomagamo pripovedovalci, pa tudi jaz pri svojem delu, zbirko Glasovi, ki izhaja že vrsto let, dr. Marija Stanonik skrbi za to, zbirko novejših pripovedi, ki še živijo na terenu. In da vse to pregledaš, vse to prebereš, potem premisliš, poiščeš pravi kraj in potem, da se ti to lepo sestavi, je eden od problemov ta preobilica materijala. In jaz, ki sem kar natančna pri teh rečeh, rada pregledam. Ne spiš dobro, če nisi videla vsega, ne? Ja, no, mislim, to se mi zdi kar pomembno. Po Morda drugi imamo strani, to Evalda Korena, ki je bil tako zahteven. se mi zdi, da bo ta težava. Vsem spoštovanjem o Evaldu Korenu. No, drugje sem imela pa nasprotno težavo. Sem imela pa krasen prostor, recimo Dobrodobsko jezero, ki je zavarovano območje in je bilo meni izredno pomembno in lepo in všeč mi je bilo in na vsak način sem želela imeti ta izletniški cilj v knjigi, ni bilo pa zgodbe. In potem smo iskali zgodbo od Poncija do Pilata in sem klicala najrazličnejše strokovnjake, se z njimi pogovarjala, se posvetovala, gledala strokovne članke, ker velikokrat najdemo v kakšnih strokovnih člankih kakšne drobce ali pa da je kdo pač raziskoval in potem lahko potegnem to zgodbo in ji pustim, da nekako zablesti sama. Skratka, sem bila pa tako vztrajna, da nisem pač končala, dokler zgodbe nismo našli in smo jo našli. No, ko te tako poslušam, se mi zdi 7 let v bistvu malo, ne, za tako knjigo in če se tako lotevaš.
Ne dvomim, da imaš zelo veliko odzivov iz zamejstva. Se mi zdi, da ljudje, Slovenci tam zelo pogrešajo to večjo vključenost. Ne. Celo jaz sem dobila kar nekaj klicev, da predstavljaš knjigo v Ljubljani. Ne. Na kakšen način je bila sprejeta? Povej nam kak odziv, ki si ga dobila torej iz krajev, ki si jih raziskovala. Sami domačini, zamejci so bili zame ključnega pomena. Meni je zelo hitro postalo jasno, da sama brez njihove pomoči ne bom uspela končati, narediti knjige na takšen način in na takšnem nivoju, ki bi bil za mene pač v redu. Tako da povsod, kjer je bila možnost, kjer so kakšne institucije, kjer so muzeji, kjer so strokovne ustanove, sem stopila v stik z njimi in povsod so mi res z veseljem pomagali. Naprimer, magister Martina Pikorustja z Inštituta Urbana Jarnika v Celovcu mi je pomagala pri izboru vseh koroških pripovedi. Veliko sva se pogovarjali, iskali skupaj, se posvetovali, zato ker mi je bilo pomembno tudi z njihove strani, kako bi oni želeli se predstaviti. Recimo v Benečiji Marina Černetik in gospa Živa Gruden iz njihovega multikulturnega okna muzeja v Špetru sta mi ravno tako pomagale za Benečijo. Tam je izredno bogato izročilo, debele knjige obstajajo in zdaj izbrati iz tega prave zgodbe, jih povezati s primernimi kraji, je vse potekalo z njihovim sodelovanjem. No, kaj pa zdaj, ko so videli knjigo, ne? Mislim, ker toliko je tam stvari, ki so nam na voljo, pa ne pridemo do njih, ti si pa to naredila, ne? Jaz mislim, da so po prvih odzivih izredno veseli, da smo se jih spomnili. To je njihova glavna reakcija. Zapisali so mi, kako lepo, da se je nekdo spomnil na nas. Ko sem imela prvi intervju za Novi Matajur in sem glasno povedala, da je zamisel prišla v Benečiji, so bili izredno počaščeni, veseli, hvaležni in se jim je fino zdelo, da tudi v njihovi mali, nepomembni Benečiji se lahko zgodijo velike reči. Krasno. Torej, tako nevljudno pogledujem na telefon, da bom zdaj povedala, zakaj pogledujem. Namreč tu prejemamo vprašanja torej publike, ki doma spremljajo ta pogovor, ne. S tem seveda, spoštovana publika, niste izključeni, če bi kdo želel imeti kako vprašanje, samo dvignite roko. Torej, Ingrid Celestina, čestitke pošiljam, izjemni pravljičarki in popotnici, ki lepo raziskuje in povezuje izročilo z izleti, čestitke tudi založbi Siddharta, Ingrid Celestina, in tudi založbi Buča, lahko dodamo, ne, torej okruški so pa Buča. Lepo zdrav iz Zagreba, si prejela brez vprašanja, ne, ampak torej komaj čakam, da knjigo primem v roke, torej zelo veliko, ne, ljudi seveda je še vedno v pričakovanju. Andrej Bandel je napisal v uvodu v knjigo, da bi zamejstvo moralo postati naše domače sosedstvo. Se strinjava, ne? To je zdaj še eno potrdilo, ti odzivi, ki v bistvu prihajajo. Zdaj, ti si govorila, kako si potovala, pa 4-krat na isti kraj, pa pogledati, pa naprej raziskovati. Če bi to počela lani, ne, oziroma letos v času covida, bi se tvoje delo zelo, zelo podaljšalo. Kakšno imaš pa ti vtis zdaj? Si pa v stiku s vsemi ljudmi, ne, ki so govorili, vemo, da v zamejstvu so bili zelo žalostni, ne, predvsem na italijanski strani, ko so jih vsi ti covid ukrepi praktično odrezali od matične domovine in tudi ljudi do tja. Kakšne imaš pa ti, recimo, te odzive ljudi, razmišljanja v času tega covida, ravno ko si napeljala tako veliko delo? Se je potem to zgodilo? Ja, še sreča, da sem končala ravno pravi čas vse, kar se terenskega dela tiče, in sem potem v času prve korona krize, prvega vala mirno pisala v svoji kletni delovni sobici. Moram reči, da je bilo za mene osebno zanimivo, ko se je zgodila ta korona in ko so v Gorici postavili te gromozanske, brezsramne betonske sklade med obe meji in se je meja ponovno zaprla z ograjo, da je mene to prvič v življenju osebno pretreslo in prizadelo. Tako se mi je zdelo kot en spomin na čase
za katere smo mislili, da so zavedno minili in da smo jih presegli. To je posledica te knjige, zato ker zdaj pač te kraje tudi jaz doživljam za svoje in mi absolutno ni bilo všeč, da sem od njih odrezana. Mi je pa zanimivo, da se o tem zelo malo govori, da mi z lahkoto prerežemo, da z lahkoto postavimo žico ali pa rezilno žico ali neke tehnične ovire, karkoli. Medtem ko ljudje, naši rojaki, ki živijo na drugi strani meje, pa tega nikoli ne doživijo na lahek, lahkoten način in pričakujejo, da bomo mi razmišljali, kako je njim. In kako bomo stkali to vez, kako bomo postavili most, kako bomo poiskali stik. No, se mi zdi, da predvsem torej Primorski dnevnik je to najbolj tako izražal, ne? Prav odkrito pozival pravzaprav Slovenijo, hej, tukaj smo, ne? To je bila res neprijetna izkušnja. Zdaj ne vem, morda je trenutek, da poslušamo spet glasbo. Mislim, da bi bilo fino. Torej, če gremo tako po tej poti, torej, kot si ti že prej povedala, ne, Koroška, potem gremo zdaj v Porabje in k moji najljubši pesmi, ne, tako da vam kar prepuščam, besedo. Ok, hvala. Naprej gitarnina, črnih oči dekla, zakaj si gizdova? Nej sanja gizdova, sakade takša, štera ma ljubija, prstanek na prsti. Ne ori, ne sajaj, rasi mi pšenica, ne rojim, ne sajam, rasi mi pšenica. Nej so ti staruže, štere so v ogradi, ar so ti staruže, štere se ljubijo. Se ljubiva, my sva rože dvej. My se ljubiva, my sva dve rože.
tudi obstaja več verzij te pesmi, kaj ne? Ta porabska. Torej, porabska. Vsak ima svoje v bistvu. Ja. Ja. Dobro, tudi porabščina in prekmurščina sta danes, ne vem, kako se pravzaprav čisto prav reče, že različni narečji, ne? Porabščina se je zelo spremenila, torej po prvi svetovni vojni, do takrat sta bili to celovita pokrajina, torej Prekmurje in Porabje. Ta pesem je zelo, se mi zdi, značilna tudi zato, kako si ti, se mi zdi, še bolj v okruških kot v samem vodiču. Mislim, se navzela malo te Mure, pa Rabe, pa tiste umirjenosti, pa to. Morda nisi bila lih tam, ko je bil strašen vihar, ne, ko je bilo vse tako lepo mirno. Si tako dojela Porabje? Ja, Porabje je ena posebna pokrajina. Tam ne gre prav nič na hitro. Pokrajini, kjer ni velikih atrakcij, kjer ni nekih koroških senzacij, kjer ti ne skače iz vsakega vogala neka zanimivost, se je res treba vzeti čas in se prepustiti tem drobnim rečem. To je taka mozaična krajina in v tem je njena lepota. Ta spoj teh gozdičev, travnikov, sadovnjakov, polj in vsega tega, teh drobnih zaselkov, majhnih vasi, majhnih hišic, je za nekoga, ki pričakuje neke bombastične reči, mogoče večji izziv. Ampak jaz imam takšne pokrajine rada. Tako da Porabje mi je všeč ravno zato, ker je takšna neznanka, ker je samo 30 kilometrov oddaljen od Murske Sobote, pa ga je redko kdo obiskal. Tako da za nas osebno je bilo to kar precejšnje odkritje in si želim še večkrat vračati tja. Je kar veliko pešpoti, ki jih še nisem raziskala. Tako da Porabje ostaja kot ena takšna želja, pa strašno rada bi šla Porabi s čolnom. Vsej malo, toliko, kolikor se da, ker tisti del, kjer je še naravna struga, je neverjetno zanimiv, divji, zgleda poln življenja in me je prav povabil. No, ko si govorila, koliko daš na ta pristen stik z domačini, ki te potem upeljajo v to pokrajino in ti odkrivajo stvari, ki niso nikjer zapisane, kako si se pa pogovarjala z njimi? Ja, dobro, če si se v Rezi pogovarjala, si se tam tudi, ne? Ampak... Povsod sem potrebovala dobesedno prevajalce oziroma ljudi, ki govorijo knjižno slovenščino. Brez njih oni so nekakšni most, ne, so ta možnost, da mi pristopimo sploh v ta svet in če ne bi bilo teh stebrov, ki so aktivni v vseh teh krajih, se verjetno ne bi mogli pogovarjati. Čeprav imam zanimivo izkušnjo tudi iz Rezije, ko sem se v gostilni zelo dobro pogovarjala s tistimi vaščani. Meni se je zdelo, da se krasno razumemo, ne? Na tem nivoju, ne? Da bi pa njihove štorije lahko potem uporabljal v knjigi, to pa ne gre, to pa ne, ja. Ne bi šlo. No, ampak recimo v Porabju predlagala si nam, da si ogledamo Monošter. Kaj je tam takega družinskega, recimo, da bi tam vsi, kaj pa vem, imeli kaj videti in vsi imeli kaj od tega izleta? To zdaj malo nas povabi, no? Ja, Monošter je pač znamenit zaradi te velike bitke monošterske. Zdaj, za kakšne fantiče je to zagotovo zanimiva tema, morda za deklice malo manj. Ampak tam se je zgodila pač velika bitka, kjer je ta združena krščanska vojska premagala Turke, da niso šli naprej na sever. In v muzeju, Pavlovem muzeju si lahko gledamo tudi imitacijo te bitke in v tej veliki, eni največjih baročnih cerkva na Madžarskem je tudi ogromna freska te monošterske bitke. Tako da jaz nisem mogla imeti te srborite zgodbe in sem tudi v vodnik vključila prav to zgodbo o monošterski bitki. In se mi zdi eno tako malo zanimivo mestece, poleg samega mestnega središča pa se lahko sprehodimo okrog jezera Haršaš, ki je eno takšno manjše, lepo jezerce z eno naravoslovno učno potjo, tako da imamo košček, majhen košček narave in majhen mestni košček in se mi zdi to en tak morda prvi korak v Porabje.
No, si ena redkih Slovenk, ki jih poznam, ki vejo za Srebrni breg. To se mi je zelo lepo. To se mi je zdelo pa tako lepo ime, da sem ga takoj vzela za svojega. Torej, Alojzij Kozar, torej mi dve primerjalki, on je kar nekaj knjig napisal, kjer piše o Srebrnem bregu in kako je bilo to žalostno, ko so po prvi svetovni vojni pač delili tisto ozemlje in so se njih gledali tam Srebrnega brega, svojo bivšo vas, bivše župnišče in tako naprej. Tromejnik, je tam kaj posebnega? Kaj je tam takega, da bi si želeli videti? Meni se je zdela takšna zanimiva točka, kjer pač se stikajo tri dežele. Jaz sem vedno za stik, jaz sem vedno za iskanje nekih povezav in se mi zdi to pač taka čist prijetna točka, ki jo je fino zanimivo videti. Je na vrhu tudi en tak primeren prostor, da se lahko usedemo, da imamo manjši družinski piknik, da se morda zaigramo celo, povemo kakšno pravljico, imamo vso infrastrukturo, kar ni vedno. Imamo pa dve možnosti, lahko gremo slovenske strani, kjer je ena res kratka gozdna učna pot za majhne otroke, če smo pa že nekoliko večje, pa fino, če se s porabske, z madžarske strani, zato da spoznamo pač tudi ta del Slovenije. No, kot si rekla, seveda potrebovala si ljudi, te institucije, ki so te upeljali. Ampak zdaj seveda vemo, da torej Slovenci prek meja seveda imajo težave, tako kot manjšine pri nas z asimilacijo, če dalje manj govorijo recimo svoje jezike, tudi seveda naši zamejci imajo ta problem. Zanima me, kako si to doživela, to jezikovno raznolikost, kako živa je pravzaprav še slovenščina, ko greš po teh pokrajinah, če zdaj pustimo, rezijanščino recimo, kjer je specifična, Ja, se mi zdi, da so zelo različne so te izkušnje. No? V Tržaškem zalivu govorijo lepše kot pri nas. Ja, tam pač teh problemov absolutno ni. V Benečiji se meni zdi, da se kar dobro tudi razumemo. Če recimo, imela sem izkušnjo z Giovannijem Korenom, s katerimi smo se dogovorili, da me pelje tam v Votlino pri Bjarču. In ni bilo nobenega prevajalca, smo bili sami, ampak to je en tak jezik, meni se zdi to tako prav jezik za pravljice in on mi je pripovedoval vse tiste zgodbe, pokazal mi je, kje je lisičina, kje ima lisica jamo, pa da mogoče ni več noter, ker je že šla stran. Tako pokazal mi je en kup enih takih drobnih reči, ki so bile njemu zanimive in je gospod starejši, oči so se mu svetle, zgodbe mi je pripovedoval, midva sva se vse razumela. Ne. Ampak potem, ko sem pa jaz želela te njegove drobne zgodbe, takšna izročila, za katera sploh ne vem, če so že bila kdaj zapisana, uporabiti v knjigi, sem pa prosila seveda strokovnjaka, da mi to prevede, te moje posnetke, da sem potem to lahko dejansko vključila. Ne. Irena, se motim ali je pa v bistvu recimo meja na drugi strani, torej slovensko-hrvaške meje, še najmanj raziskana? Najmanj raziskana. Je, ne? Ja, pa kdo bi si mislil, pa Varaždin, Čakovec, taka nora mesta, delim tvoje navdušenje nad Varaždinom. Absolutno. Zakaj je tako? Ker nam je bilo vse skupaj preblizu in preveč domače in preveč pravzaprav spotoma, ne? Ta meja je bila vedno najmanj problematična. Ja. Ni bila meja na tak način, kot ostale tri. Ne? Ta meja je nastala šele po koncu Jugoslavije in nihče je ni doživljal na enak način. Tudi ta manjšina, ti ljudje, ki so se večinoma iz ekonomskih razlogov, ki so se poročili na drugo stran, so šli z drugačnimi razlogi, niso ostali na silo, bi rekla, na drugi strani. Ne? Tako da vsi mi smo to jemali, morda mi, ki smo starejšega datuma, to vsem za neko bivšo domovino in ni bilo te potrebe, da jo raziskujemo kot turisti, kot tujci, kot nekdo od zunaj. In meni se je pa zdelo, da je ne moramo ignorirati, ne samo z tega manjšinskega vidika, ampak da je zanimiva, ker je tako dolga in ker je veliko zavarovanih območij, ker si delimo Muro na vse zadnje, delimo si Kolpo, en kup rek si recimo delimo, Istro smo si v preteklosti delili na nek način. Pravzaprav veliko zgodb, ki jih imamo za naše, ne? Ja. In se mi zdelo to zanimivo raziskati. Tako da tudi v drugih vodnikih, ki so išli pred mojim, recimo Hrvaške praktično ni. Ne? So te Plešce, Palčeva Šiša, ki je tak izredno zanimiv primer,
tega sodelovanja, ampak drugih stvari pa večinoma ne. In za mene je bilo potem ključno to, da sem začela iskati te medkulturne povezave, ker v preteklosti je bilo teh stikov veliko, in sem potem odkrila kup reči, ki so mene samo izredno presenetile, ne. Matija Valjavec, vedela sem, da je bil slavist, da je bil zapisovalec pravljic, nisem vedela, da je 20 let poučeval v Varaždinu na gimnaziji in da je tam raziskoval, zapisoval ljudske pravljice in povedke. In izdal tudi knjigo z varaždinskimi povedkami in pravljicami. Tako da recimo to se mi je zdelo, ja pa to je treba nujno na teren pogledati, ne, če smo na tak način povezani s tem mestom. In kasneje sem seveda izvedela, da je bila povezava s Kranjsko in z našimi ljudmi zelo močna v preteklosti. Ne. Kmetijske in rokodelske novice, že Blajvajs in vse te povezave. In Karlovec recimo, in kup je takšnih zgodb, ali pa prvi zapisovalec istrskih ljudskih pravljic in povedk je bil slovenski duhovnik v 19. stoletju, Jakob Volčič, in ga imajo Hrvati za najpomembnejšega prvega zapisovalca njihovega izročila. In recimo jaz tega nisem vedela prej. Ne. Torej tudi ti kot pravljičarka si se toliko naučila na vseh teh poteh, ne? Ja, ogromno sem se naučila, ker to je bila pač priložnost, da se jaz zdaj poglobim vsa ta izročila. Nikoli ne bi sama od sebe načrtno se lotila pa brala vseh virov, starejših, različnih. Zdaj sem bila pa nekako prisiljena, oziroma je bila to izredno lepa priložnost, da se v ta izročila poglobim. Mislim, da je zdaj iz tega lonca bo še kaj prišlo, ne? Ali kako? Kuhamo. Dobro, kuhamo. O kruških smo pravzaprav čisto malo govorile, nezasluženo, o kruški so v bistvu knjiga, ki jo je treba tako prebrati. Se vse je lepo zavaliti, ko motin jo lepo brati, ne? Kako si se odločala, kaj je zdaj tisto tako osebno, intimno doživetje, ki ne sodi v vodič, ampak je nekaj, kar je vredno literarnega zapisa, nekoliko bolj, ne vem, tega osebnega zapisa? Ja, z vodnikom je tako, da mora biti pisan za vse ljudi. Prebereš ogromno reči, greš na teren. Mislim, da je bil napisan sam zame. Ena osebna doživetja, poskušaš strniti in vse te zanimivosti zgnest, pretopiti v eno zanimivo besedilo, ki se dobro bere, ni suhoparno, ni dolgočasno. Ampak vsem bi si želela pač, da bi na osnovi tega vodnika ljudje si ustvarjali svoje mnenje, svoje doživetje. To je njim samo iztočnica za njihovo doživetje. Se pravi, da si ne želim, tudi založba Siddharta si ne želi, da je preveč mene noter, v nekem takšnem prvem planu. Po drugi strani pa ta forma vodnika me začela malo tiščati. Tukaj je bilo pa toliko veliko osebnih doživetij, teh zgodb, teh stikov z domačini, ki jih nisem mogla dati noter. Meni se je zdelo grozno, da Giovannija Korena ne morem dati v ta izlet, ker knjiga ostaja, ljudje se zamenjajo, vendarle to ni knjiga o ljudeh. Ne? In te zgodbe so me začele tiščati, poleg tega so me vsi kontrolirali, veš, to prebere, potem za tabo geograf ima svoje pripombe, preberajo domačini imajo svoje pripombe, preberajo strokovnjaki imajo svoje pripombe, prebere tvoj partner ima svoje pripombe, prebere urednica ima svoje pripombe in ti moraš vse to uskladiti in do konca procesa ostati v dobrih in prijateljskih odnosih. In meni se je zdelo, a je kakšno mesto, kjer pa jaz lahko povem tako, kaj jaz mislim, da je prav. In ne bo nihče mogel reči, da moje doživljanje ni bilo takšno, kot se meni zdi. Torej, nastajalo vzporedno ali kasneje? Kasneje, ko je že bila v času prve korona krize, tega vala prvega marčnega, sem pisala zadnjih 10 izletov na italijanski strani in vsak dan sem si zadala, da za svojo dušo napišem še eno krušek, tistega izleta, ki ga pišem. To je bilo tako kot razumski del mene, drugo sem si zadala duška, je bilo pa to zanimivo za mene, da je bil to čist drugačen način pisanja.
In mi je strašno ustrezal. Da sem šla pregledati slike, spomine, posnetke, da sem slišala glasove teh ljudi in so se tako zelo hitro so priplavile na površje. Vsa ta čutenja, vsi ti spomini, kako sem doživljala nek trenutek, vonjave, ljudje, vse. In je to na en tak zelo lahkoten način se zapisalo. Boš lahko še živela brez tega zdaj, brez takega načina pisanja? O ne, bi še pisala. Dobro, ta najin pogovor, še preden nas Mateja potem posveti v istrsko glasbeno izročilo, bi rada končala svojo verzijo Proustovega vprašalnika. To pomeni, jaz vprašam, ti odgovoriš v enem stavku. Ampak ker si šefica, lahko tudi v večjih, ne? Tako da, lahko? Ja, pa dejva. Okay. Torej, tvoje doživetje popolne sreče na pravljičnih poteh brez meja. Res, ja. To bi si lahko že mislili pravzaprav, ne? Ko me je Sandro vodil po eni poti in mi je povedal pravljico in mi je zapel pesem pri enem kamnu mrtvem počivalu, kjer so počivali zmrliči. Ok, popolna sreča, dobro. Česa te je bilo pri ustvarjanju knjige najbolj strah? Da ne bom končala. Tvoje urednike tudi? Ali, ne, to bi morali pa sami odgovoriti. Vedo, da si zanesljiva deklica. Te je na teh poteh tudi kaj močno zmotilo in kaj je bilo to? Velikokrat me je zmotilo, da ni bilo nobenih napisov tabel v slovenščini. Ali pa sploh nobenih tabel, ne? Povej mi, kako od najbolj občudovanja vrednih oseb, morda ne tisti, ki si jih že omenila, ali pa tudi, no, ki si jih na teh poteh spoznala? Marko Smolej iz Plešc je eden od njih. Dobro. Na fotografijah te večinoma videvamo v delovni uniformi, torej pohodnih čevljih, lepih, ampak udobnih oblačilih. Kaj pa je bilo najbolj ekstravagantno doživetje na teh poteh? Lahko preskočiva. V kakšnem smislu ekstravagantno? Kjer si pa želela biti kot, ne vem, recimo princeska, kraljična, torej so te mogoče pohodni čevlji zmotili? Ne, se še ni zgodilo. Dobro, ok. Če bi ti zdaj nekdo ponudil, da si v roku 1 ure lahko na kateri od lokacij, ki jih opisuješ, kje bi bila? Za Nadižo. Za Nadižo, torej tista prva ljubezen, ne? Se ti je zdelo, katero od tvojih prizorišč precenjeno v splošnem dojemanju, ne? Oziroma je bilo katero od njih podcenjeno, pa si ga potem še posebej izpostavila? Podcenjenih je ogromno. Precenjenih smo se pa izogibali, tako da dejansko nismo vključili v knjigo nobenega izletniškega cilja, ki se meni ne bi zdel. Recimo Jedvovca, ta razgledni stolp, je še najbolj razvpita atrakcija, ampak sem se odločila, da je potrebno vključiti zato, ker ne moreš odreči otrokom, da se spustijo z najvišjega možnega tobogana v Evropi, se mi zdi. Čeprav traja spust samo nekaj sekund, ampak je to tako veselje, da se bi mi zdelo pa prav kruto, da bi otrokom pač to zatajili. Če bi danes začela pripravljati to knjigo, česa bi se lotila povsem drugače? Ni odgovora. Ni odgovora, dobro, pojmo naprej. So besede ali fraze, ki jih v zasebnem življenju ali pa v knjigi pretirano uporabljaš? Pa, tudi. Tle sem bolj mislila, kakšne izraze navdušenja. Ja, je veliko teh pridevnikov navdušenih pri meni, izjemno, izredno. Oprosti, to vprašanja ne izhajajo iz knjige, da se razume. Jaz tega nisem opazila, nič negativnega ni bilo v mojih mislih, ko sem to napisala. Kaj je tisto, kar so te poti najbolj spremenile v tvojem pogledu na življenje in kako bi rada, da spremenijo nas bralce? Ja, moj pogled na Slovenijo, na domovino je res precej drugačen, kot je bil. Se mi zdi, da pač nekaj tistega ogromnega neznanja smo zradirali. Malo bolj sem že razgledana, kot sem bila, no, pred začetkom te knjige.
Se mi zdi, da je to tako, zdaj bom dala eno zelo ezoterično primerjavo, ampak mi res pade na pamet. Tako prej sem doživljala Slovenijo samo kot eno fizično telo, zdaj pa tako kot ta energetsko telo, kot nekateri govorijo o aurah, se mi zdi, da zdaj vse to zamejstvo, ves tak slovenski kulturni prostor preko naših meja je en tak dodatni energetski prostor, ki obstaja in je izredno zanimiv, je izredno raznolik, bogat, vabljiv in se mi zdi strašna škoda, če ga ne bi vsi poznali. Hvala za ta odgovor. Mislim, res, to je tiste moje avtoceste, v katerih nenehno razmišljam. Samo pogledam, spet nisem nevljudna, pogledam, če je še kako vprašanje, da ne bi pravzaprav pa mislim, da niti nimamo v tem hipu, to pomeni, da smo mi dve sami, torej naredile toliko, da vprašanje dodatne niso pomembne. Torej, hvala, draga Irena, za ta res zanimiv pogovor, hvala za čudovito darilo, ki si ga dala nam vsem, seveda. Kot sem že rekla, težko jih je brati, ker te srbijo pete, seveda, ne? Ampak to je bil itak tudi tvoj namen. Tako da, hvala tebi, hvala občinstvu, vsem, ki nas gledate doma, vsem, ki ste se nam pridružili tukaj na Vodnikovi domačiji. Zdaj pa prosim še enkrat Matejo Fi, da nas popelje tja v Istro, zdaj, ko vsi razmišljamo o tem, o morju, pa poletju in tako naprej. Seveda gremo lahko marsikam drugam, ampak morje tudi, ne? Tako. Hvala lepa vsem in vnaprej hvala tebi, Mateja, za prečudovit večer. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. Da bi znalo, majko moja, sunce govoriti. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. Poslala bi, majko moja, dragog pozdraviti. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. Dragi, dragoj, majko moja, na jabuki piše. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai. A moj dragi, majko moja, na papiru hoče. Trani nani ni nane na oja ni nane nani trai nai nai.